Tudi danes bomo spoznali novo veterinarsko ambulanto. Izbira osebnega veterinarja je pomembna odločitev za vsakega skrbnika živali. Upamo, da je tudi s pomočjo naših super reševalcev odločitev, katerega veterinarja izbrati, lažja. Imenujemo se Vet for Pet ambulanta, ki zdravi hišne živali, nahajamo se pa v preseljah pri Radomljah, se pravi na pol poti med Domžalami in Kamnikom. Zaposleni smo 4 veterinarji, in sicer 3 veterinarke in 1 veterinar in 1 veterinarski tehnik. Pri nas se predvsem ukvarjamo z veterinarsko medicino hišnih živali, se pravi kužke, muce, kakšne eksotične živali, dihuri, morski prašički, kakšne tudi ptice se najdejo, ampak večinsko so to muce pa psi. Naša ambulanta obratuje sedaj že leto pa pol. Je čist nova na tem področju. Imamo zelo mlad kader, ampak to še vse ne pomeni, da nismo izkušeni. Mislim, da skor ne mine teden, da ne bi vsakdo od nas bil na nekem seminarju oziroma izobraževanju, pa ne glede na to, je to pri nas ali v tujini. Zaradi te mladosti smo še toliko bolj zagnani in bolj dovzetni za neka nova znanja. To ne pomeni, da se učimo samo na seminarjih. Tudi tekom dneva si pomagamo, svetujemo, prediskutiramo posamezne primere, pokrivamo, bom rekel, če ne vsa, pa skoraj vsa področja zdravljenja muc in kužkov. Če se nam zdi, da pri kakem primeru nismo toliko prepričani v to, da delamo prav, se pa še vedno v stiku s stranko posvetujemo in napotimo take bolj zahtevne paciente tudi na obravnavo strokovnjakom oziroma specialistom posameznega področja. Bistvo vsega se mi zdi v toliko malih kolektivih je, da se res dobro zastopimo, da smo tudi prijatelji v zasebnem, bom rekla, življenju, ne samo v službi, ker smo le kar konkreten del dneva skupaj, je dosti lažje, če se zastopimo. V center za živali Moste prihaja kuža, ki ima težave z grlom. Skrbnica sumi, da si je med igro s palico poškodoval sapnik. Ta predel ga boli, včasih pa tudi zakašlja. Da ga bo lažje pregledal, bo doktor Le Marešal psu dal pomirjevalo. Držiš vredo? Pa fajn narazen drži, ker pa on nima moči. Ok, sapnik zdaj vidim do bifurkacije skoraj. Je vse ok. Sapnik je čist. Nič ni noter. Tudi rane, karkoli, nič takega, nič drgnine, nič. Kar ne morem pogledati, je pa više gor. Ne? Nad mehkim nebom pa nad trdim nebom, če slučajno se kaj gor zataknilo. Pa zdaj mi je izgledalo vse lepo čisto. Veš kaj bomo še enkrat pogledala? S pomočjo ogledala bo doktor Le Marešal pogledal, ali se med mehkim in trdim nebom nahaja kakšen tujek. Ok, narazen. Zdaj ga zdaj malo. Ne? To je vse fraj. Nič ni videti noter. Ok, vredo. Zgoraj vidim prazno, se pravi nad mehkim nebom. Lahko edino, kar je, lahko v požiralniku. Tisto bi se skoraj moglo videti na rentgenu, če se nikam kot požiralnika se ponavadi ne vidi. In če bom videl jaz širitev požiralnika, da je nekaj noto stalo, tisto bi skoraj moglo na rentgenu videti. Lahko se zmenimo pa naredimo za rentgen, tako. Pa da če kaj vidno, da tako vidimo, pa izključimo. In če nič ni, bomo dal podobo ena injekcija proti bolečini, proti vneto, se tu miri malo, lahko da se on z palico res kaj malo na piču dregno, ja. Pa ima zdaj to razdraženo po občutku, čeprav jaz to fizično ne vidim. Ampak palice ni not, koška, ja. Nekega tujka ni noter, pa z rentgenom bi še pol do konca to izključili. Prav. Okay? Hvala.
Nahajamo se na kmetiji Brglas, ki leži tlele na Ljubljanskem barju. Naša kmetija se ukvarja predvsem z mlečno rejo. Imamo tam cirka 70 do 80 glav živine, 35 je molzenc, ostala je plemenska živina, telice, pa nekaj bikcev, no, takole. Mlado žival večino kar prodamo, kar je bikcev, pa kakšno plemensko telico pol. Tudi pasamo, tako da je tam ene 18 telic, je zmer na pašnik, pa vmes je pol, ki so tako velike telice, je tudi plemenjaka, ne, da pol, ko domov pridejo, da so telice že breje, ker je veliko reden, da pol hitro začnemo most. Kaj danes so kar težave s plodnostjo, no. Moramo biti kar srečo, da krava v pravem času breja. Ja, za našo kmetijo, ki obdelujemo približno 50 hektarjev, kar zadostuje za 80 glav goveda. Imamo recimo od tega 12 hektarjev njiv, ostalo so pa travniki, ne. Ker bar je pač malo bolj zoprna stvar, da moraš futer prebirati, da za molotnice imaš boljš travnik, ki jih nojiš, za telice. Imamo manj intenzivne travnike, od tega je 8 hektarjev pašnikov in pač s tem treba preiti skozi leto, ne. Nekaj žita moramo dokupiti, ker bar je ni za predelavo žita. Je bolj travinje, pašniki. Koruza za silaže, pa suhozrna je pa se predela doma, no. Specializiramo se maksimalno v proizvodno mleka pa kvaliteto, ne. Nekaj malega tudi doma predelamo sira, v sir pa skuto, ampak to so zaenkrat majhne količine. Tako da bomo pol kasneje videli, v kjera smer sem odločil, no. Nekaj od tržnega deleža je pa še meso, ne, ker so telički, nekaj malega bikcev, pa nekaj živijo živali, no, tako da glavni prihodek je pa mleko, no. Drugače pa imava tri otroke. Moram reči, da zelo pomagajo na kmetiji, od tamavga, ki je 10 let star, do najstarejše, ki bo letos 20. Se tudi v šol dobro učijo, se potrudijo. Strava je mama pa večina svoje, za obdelavo zemlje, travinja, baljerko. Nimamo samo samohodnih kombajnov, nimamo za žito, kruzo, to mora pa najeti. Pa že oba sin in hčerka, ki sta na 16 let stara, imate že izpit za traktor, takoj od 16 leta. Tako da lahko tudi do Ljubljane, ki imamo, ne del travnik imamo v Ljubljane, do preletljerku. Da se vsi čudi, kam toliko delaš, ne, ampak to ni problem, da ona s traktorjem greš dva na enkrat in pripelješ bale, greš z mašino dol in to narediš, ne. Ker je bilo to včasih, je bilo to čudež, da je šlo s traktorjem 30 km, ne. Danes pa to se da. Mladina pa danes, če ne bojo tole mečkem popravili politiko v kmetijstvu, ne vem, če bo, če bo kakšen foto delati. Naš tam lajk je 10 let star, on pravi, da bi imel samo strojne usluge, da to je preveč dela s kravom pa izvaljo, da tam spravo že tam hiter denar pride. Vračamo se na kliniko Vet for Pet, kjer že čaka današnji prvi pacient. To je Felix, star je 7 let. V bistvu ima že 3 leta malo težave z sečili in pač pride po epizodah. Tokrat se je pa to tako, da v bistvu ni mogo lulati več muci. In ko sem to opazila, da se matra v stranišču, sem se pa takoj odločila, da ga naložim pa prepelem sem. Ko smo že bili enkrat, pa so mu lepo pomagali, pa so pa še enkrat se sem namenila. Zdaj je bilo to recimo v obdobju 3 let je bilo tretjič, sicer ni toliko pogosto, ampak ja se ponavlja. Je kakšen mesec, odkar smo zaključili zdravljenje intenzivno, pa je treba pogledati, če je urin v redu, če je še kaj noter, kar ne bi smel biti, pa nasplošno, če je ok. Dobar dan. Dan. Kako sta? Jaz mislim, da super. Ker prita noter, da vidimo. No, kaj da vidimo. A so tako razsegla, da te sam večko najprej povedala, kako je zdaj kaj s Felixom? Zapravo, zdaj je dober mesec, a ne, odkar smo zaključili ta zdravljanje, pa kar je že brez antibiotikov. Ja. A dietno hrano imate zdaj še? Še dobiva? Dobiva brikete strobit, pa dobiva zvečer konzervico urinarian stress. Pa drugače se še dogaja, da bi kje lulal na kakšnih nenormalnih mestih, a zdaj res hod v stranišče, pa... Hvala Bogu, ja. Ko bo je s pitjem, pa to se je zdaj umirilo, tako da... Pitje je normalno, jaz mu še malo pomagam, zjutraj pa zvečer mokro hrano še malo dodam. Pije iz fontane, takrat, ko mu paše. A drugače počutje je pa v redu, je pa v redu drugače, tudi živahen pa vse. Živahen, ješč, prijazen.
Kaj pa s tem lulanjem zdaj? Zdaj, ko gre urinira lepo v curku, tako da se vidi, da lužica stane, a še kaj se trudi, pa bolj po kapljicah. Je čest normalno? Normalno. Ne nastane bunkica tako, kot je nastajala prej, ko ni imel težav. Vsakič. Bomo ga pol zdaj dali ven iz košarca, tako da ga bomo mečkam pogledali. Pa svetujem, tako kot smo bliže dogovorjeni, da se mu krstnico centezo odzame urin, da res dobimo urin sterilen, tako kot se zagre. Pol bi pa naredili v bistvu tukaj te osnovne preiskave, se pravi, da bomo pogledali stikom pa sediment, pH zmerali, če bi bilo karkoli sumljivo, se pravi, da bi videli, da urin ni vedel, da bi bile kakršne koli bakterije pa znake vnetja, bi pa potem tudi poslali kar naprej na antibiogram. Zdaj pri njemu, a ne, so te zadeve se že kar nekaj časa vlekle, ponavljale, tako da če ne bi bilo zdaj v redu, bi mogli kar nekako mečkom bolj naprej preiskavati na nek višji nivo. Tako da, zdaj bi ga zdaj pogledati, pa bomo vzeli še ta urin. Da bo kar takole mečka dale, živjo, Felix. Ja, živjo, živjo. Muci, muci. Drugač pa hrano je pa to, zdaj, če se vse v redu laufa, tudi rad je to hrano, ali se kaj... Malo se rad je. Tele zobe, Felix, s tvoje. Moram avto zrihtati. Pa treba biti pri njemu res pozoren, ne to za naprej, zaradi te nepravilnosti, ki ima, tako da če bi se karkoli v bistvu ponovil spet glede tega, bo treba, čak, Felix, sam večkam počakaj. Dobro. Tole je drugače videti zelo vse v redu, tako da bi ga mi pol kar odnesli, pa bomo naredili tole cistocentezo. Vi bodo čas mečka na zunaj počakali. Pol se pa slišimo nazaj. Kaj, Felix, lej? Greva, ajde. Muci, muci, takole. Ok, se pol vidimo, vas pa pričamo takoj, ko to vzamemo, pa ko bomo imeli ta prve tele izvide. Hvala. Hvala. Brglezovi pričakujejo obisk doktorja Simona Oberstarja. Zjutraj smo opazili, da krava težko diha in smo takoj poklicali veterinarja Simona, naj čim hitreje ukrepa. Krava je slabo jedla. V glavnem, zelo težko je dihala, no. Zdaj smo rekli, naj proba čim prej pride. Klicali smo bili na kmetijo Brglezovih, kjer so prek telefona povedali, da krava slabo žre oziroma praktično nič in da pokašljuje. Zdaj, kot lahko gledalci vidijo, že na prvi pogled, ko se pride v hlev, lahko se opazi, da krava zelo težko diha. Ne? To je tipičen znak pljučnice, respiratornega obolenja, zelo pogostega v teh zimskih dnevih. Rejce rekel, da temperature nima. Ne? Marsikaterega rejca lahko to zavede, reče, ni temperature, pa nima pljučnice, kar ni res. Ne? Zdaj bomo še enkrat upravili klinični pregled, se pa res že na deleč vidi, da je krava prizadeta. No. Tle se ukvarjajo z intenzivno mlečno rejo. Krave so zelo visoko mlečna proizvodna, je intenzivna. Tudi zaradi tega je tudi časih stres pri kravi to bolj intenziven. No. Kravi se vidi, da ima podaljšen ekspiri, ne? Se vidi, da s trebuhom potem iztisne ta zrak ven, ne? Da potem lahko ponovno vdihne. Temperatura je praktično normalna, ne? Zdaj, marsi kakšnega laika bi rekel, da je do 39 normalna za tako kravo, odraslo žival, bi ga zavedel. Bi rekel, se temperature nima, mečkem težko diha, pa je to. Lahko pride potem hiter do poslabšene stane, lahko tudi to pogina, no. Kravi se vidi, da si pomaga s temi trebušnimi mišicami tudi pri dihanju, ne? Zdaj, največkrat pride lahko do predvsem pri pitancih, do hudih, teh respiratornih obolenj. Zdaj, v vsakem primeru se vedno prepričamo, da ni še zraven kakšno drugo obolenje. Ne? Zdaj, kaj krava pod stresom lahko pride tudi do kakšnega mastitisa, predvsem pregledamo mlečno žlezo. Ne? Z otipom tukaj je praktično normalno, ne? Ni nobene otekline, ker tudi krava, ki je prizadeta, tudi mleko zelo pade, praktično čez noč lahko, ne vem, iz 15 litrov pade na 2-3 litre. Ne? In taka krava je lahko zelo, zelo dolgo časa rabi, da pride na normalno tisto raven mleka. Ne? V takih rejah uporabljamo antibiotike s čim krajšo karenco, ne? Zdaj, ker rejc teži k temu, da bi kravo čim prej potem molze, da od nje pridobi mleko. Zdaj uporabljamo načeloma lahko z enkratno aplikacijo antibiotike z močno začetno dozo, lahko pa take, da se 3 do 5 dni
aplicirajo. Gremo skrbi v avto po zdravila, pa te kravi bomo mogoče tudi nalili, ker krava ne žre, in bomo tudi pomagali s tem, s tekočinsko terapijo, da bomo pač kar skozi nosno sondo uvedli noter par 10 litrov vode, tako da jo rehidriramo kravo. No. Rad bi se tudi razširili nekam, da bi lažje delali. Zato, ker pač zdaj, na primer, ena kmetija, če je dobro mehanizirana, 1 do 2 človeka tam 100 glav živine komod podelata. Mi jih imamo 70, 80, lej, mora cela družina fajn delati. Zakaj? Zato, ker je del na roko. Ne? Imamo tudi krmilni voz, v njem zmešamo cel obrok, ampak ker nimamo take možnosti, da bi pripeljali v hlev, da bi traktor pa prikolca razmetil levo desno, moramo iz šajtrga noter voziti, ne. Tako, in pri tem smo obremenjeni mi in otroci, ne. Otroci pa nimajo načut. Dneva, ne, skozi morajo štala, šola, pa spet štala zvečer, ne. In tako je, ne. Če bo dobro mehaniziran, bo še mogoče kakšen od mladih pomislil, da bo doma, ne. Če pa takole del na žgance, pa vsak raj na računalnik dela, pa na lažji način denar zasluži, kakor jaz štilam, ne. Po oglasih ne zamudite. Ali bo rentgenska slika pokazala, da ima kuža res kje v telesu tujek? Kako bo dr. Oberstar zdravil kravo s pljučnico? Kakšni so rezultati analize urina pri Mucku Feliksu? Doktor Le Marešal se ukvarja s psičkom, čigar skrbnica meni, da ima v grlu tujek. Pregled sapnika je pokazal, da v njem ni ničesar, zato bo veterinar naredil še rentgensko sliko, da bi se prepričal, ali se tujek morda nahaja v požiralniku. Mi smo hodili predvsem vje, če so zračne poti prehodne, pa da on v kakršnikoli nevarnosti. Pa zdaj trenutno ni videl, ne? Ne, kot tudi pomeritve, je on normalno. Ja, on zdaj lepše diha kot prej, ne? On ima refleksa, pa zakašlja zdaj trenutno, ne? Tako da, nič, injekcijo, tako smo rekli, da bomo zbudili. Glede, če bo karkoli, še vedno lahko pogledamo, ne? Ampak za zdaj tisto prvo, kar je, jaz mislim, da bi mogli biti z njim vse okej. Okay. Ne? Da ni nekega strahu. A se bo nekakšna zdravila? Ja, dobo bo zdaj neka v rangu lekadola. Ne? Tako da se mu ta sluznica umiri, pa da ga ne draži to toliko. Ne? Skrbnica si lahko oddahne. Kuža bo dobil protibolečinsko terapijo, s pomočjo katere naj bi se umiril tudi kašelj, ki je morda posledica ranic v grlu, ki jih je dobil med igro s palico. Muc Felix ima težave s sečili, ki jih zdravijo že nekaj let. Kako uspešno je bilo zdravljenje tokrat, bodo preverili s preiskavo urina. Urin oduzamejo na 3 načine. Z oduzemom srednjega curka, s kateterizacijo in cistocintezo. Cistocinteza je postopek, ko oduzamejo vzorec neposredno iz sečnega mehurja prek trebušne stene. Postopek je izpeljan aseptično, da ne pride do okužb. Priporočljivo ga je izvajati le pri polnem mehurju, da pri jemanju vzorca preprečijo poškodbe sosednjih organov. Vidite, da je to zamucka povsem neboleče, da v bistvu sploh ne reagira, kaj jemljamo. Je pa tak način jemanja v bistvu povsem sterilen, tako da res dobimo samo to, kar je v mehurju. Da bomo sam še pogledali, da ne bi bilo kakšnih nepravilnosti. Pač vidite, da je stena mehurja zdaj normalna, prejemo mucek močno zadebeljeno steno. In pa tudi v bistvu je bila že kar sečnica razširjena, vsebovala je tudi kar nekaj urina, zdaj se je pa to v bistvu že vse v normalno vsebnost povrnilo. Mucek je mu tudi v sečnem mehurju
Dva večja kamna, v bistvu sta bila okrog pol centimetra velika. Mucka smo dali na dieto, in sicer dieto, ki niža pH, in tudi manjša vsebnost ima noter magnezija, na katerih snovi, ki pripomorejo k nastajanju teh kamnov. In zdaj lahko tudi vidimo, od tega je zdaj približno dober mesec, in te kamne so se popolnoma raztopili, ker zdaj na ultrazvoku vidimo, da jih pač več ni. Pri cistocintezi se lahko vzame samo en vzorec dnevno, ker bi pri naslednji v vzorcu našli sledove krvi in zaradi tega dobili netočne rezultate. Pri tem načinu se izognejo kontaminaciji vzorca iz spodnjih sečnih poti, zato je tak vzorec najprimernejši za bakteriološko preiskavo. Pri urinu najpogosteje opravijo fizikalne in biokemijske preiskave, za katere je potreben svež urin. Večino preiskav lahko opravijo veterinarski ambulanti senzorično in s komercialno pripravljenimi hitrimi testi. Urin za bakteriološko preiskavo je najbolje oduzeti s cistocintezo, v sterilno epruveto, stekleničko ali pa vzorec pustijo v brizgi. Za ugotavljanje števila bakterij v urinu priporočajo 10 ml vzorca. Najmanjša količina, s katero je preiskava še mogoča, je 1 ml. Zdaj bomo še pobarvali urinski sediment, da bomo še preverili, da ne bi bilo slučajno kakšnih bakterij v urinu. Mucek je imel zelo hudo infekcijo, takrat je bilo tudi veliko krvi in ogromno bakterijskih celic, levkocitov. Tako da zdaj delamo samo kontrolo, da se prepričamo, da je zdaj res pač popolnoma zdravljen. Pa da tudi vidimo, da ni kakšnih kristalov, ker je pač takrat imel te urinske kamne. Zato je tudi bila težava, ker so te kamni zaprli sečenco in ni mogel lulati. Tako da zdaj še pogledamo, da tudi kristalov več ni. Brglezovi so na pomoč poklicali doktorja Simona Oberstarja, ker ima ena od njihovih krav pljučnico. Je tudi brez apetita. Po kliničnem pregledu se je veterinar odločil za terapijo z antibiotiki s kratko karenco. Pomagali pa ji bodo še s tekočinsko terapijo in vitamini. Tle se vidi, kako ima krava tudi izcedek, gnojni izcedek, ne. Evo, tudi težko diha, ne, se vidi. Krava na otip, ko jo primem, zelo vroče deluje, ne. Če ne bi imel termometra, bi rekel, da ima temperaturo, pa nima, ne, in to lahko zavede, ne. Tega velikrat, kakšen rejc, evo, se vidi, kako zakašlja, ne. Zdaj včasih kakšen rejc tudi usodno napako naredi, pri kakšni govedu takole, da ne pokliče, ne. Reče, se ni imela temperatura, ima on kakšen dan ni jedla. Drug dan je pa pač že lahko prepozen, ne, pol veterinar pač pride da tista zdravila kot ponovat, ampak včasih to nanuca praktično, ne, in pride lahko do pogina, ne. Tako da bomo vzeli kravi dali antibiotike, tudi podporno terapijo jaz zmeraj dam zraven še dosti mineralov, vitaminov, zaradi tega, da se ta odpornost dvigne kravi. Rejci so itak zelo skrbni, na tej kmetiji krave zelo dobro pocrkljajo, pa dali bomo še znosno sondo noter, dovolj tekočine, ker krava tudi slabo je, ne pije, potem pride lahko do tega, da se ji praktično prebava ostal, pa sekundarno lahko pride tudi do gnitja vsebine v vampu, ne, če krava ne prežvekuje, tako kot bi mogla, tako da bomo kar antibiotike dali pa zdravila. Zdaj kravi bomo en tak energetski napitek dal, pa en prašek za prebavo, zaradi tega, da se je ta flora čim bolj... Se je normalna, ampak vsem, da ne bi pH padel v vampu, ne, potem krava sekundarno še slabše lahko začne jesti, ne. Zdaj taka krava lahko spije kar par vedrov vode na dan, zaradi tega je zelo fino, da se dosti tekočine dobi. In nekateri rejci včasih tudi s kakšno steklenico, nalivajo noter, tiste treba biti zelo previdno, posebej pri takih kravah, ki so prizadete, ker težko dihajo, nima tega refleksa in lahko pride še sekundarno do tega, da se v pljučan nalije praktično voda noter. Zato tega je zelo treba biti previden. No.
Evo, bomo kar tole. Ko jo primam za gobec žari, no, tako prav vroče, kot da bi dal roko v oglje noter. Ne? Ampak, se pravim, temperature pa nima, ne? Je pa normalna. V redu, super. Moram biti 300%, ne? Mora zasmrdeti, pa plini mora ven, ne? Jaz se res to prepričam, pa res 100%, ker če v lakotnici se pogledam, se je napihne, oziroma področje lakotnice se je povečalo, ko sem tok plina noter sam napihnil, da sem potem res 100% in ko dam nos k sondi, lepo zasmrdi. Ne? Lakotnica je obočeno mesto na trebuhu med zadnjim rebrom in kolkom. V vamp bodo zlili še energetski napitek in prašek za prebavo, da črevesna flora ostane normalna in da ne pride do padca pH-ja v vampu. Evo, super. Da ni prijetno kravi skozi nos noter tole sondo noter uvajati, no. Ker jo mečkanjo boli, je pa res neprijetno, ampak pol, ko enkrat ima krava noter, se čisto umiri, no. Kravi bomo še 2 dni aplicirali antibiotike, zaradi tega, da se ta infekt potem čist unič, pa da se krava pozdrav, no. Za danes je dr. Oberstar pri Brglezovih delo končal. Svojo pacientko pa bo obiskoval še toliko časa, da se bo res prepričal, da je zdrava. Felix in njegova skrbnica čakata, da jima bo veterinarka razkrila, kaj so pokazale preiskave. Felix je k nam prišel skoraj 2 meseca nazaj in sicer smo zaključevali z delom tist dan. Ampak je gospa klicala, bila zelo zaskrbljena, ker v bistvu ni mogel ljulati. Opažala je, da že cel dan hod v stranišče, pri tem je tudi mjavkov. Mislila najprej, da ne more kakati, ampak ko je mucek prišel sem, smo ugotovili, da v bistvu ima obstrukcijo sečence. To pomeni, da ni bila možen prehod urina in on ni mogel ljulati. Zdaj, tako stanje v bistvu je urgentno, ker če ljudje predolg časa čakajo ali pa če ne bi ugotovila, ne, kaj je narobe, lahko tudi pride do tega, da bi mehur počil. Tako da je kar resna zadeva. Zdaj, mucka smo mi takoj sprejeli, šel je v anestezijo in smo mu s posebnim katetrom v bistvu preprali. Je pa bilo kar težavno, ker v bistvu, ko smo začeli delati, smo ugotovili, da ima ta mucek eno prirojeno zadevo, verjetno prirojeno, in sicer ima zožen prepuci. Tako da v bistvu ta penis pri njem skoraj nemogoče prolabirati. To se pravi, da smo ga težko spoh dalo neko tisto normalno anatomsko lego, da smo lahko spoh kateterizirali. No, z nekaj truda pa kar dosto globoke anesteziji mogo biti, da je bilo res, da so bile te vse mišice popolnoma sproščene. Nam je pol s pomočjo te hidropropulzije uspel te kamne preprati nazaj v mehur. Mucku smo potem namestili kateter, ki ga je mu v bistvu nekaj dni noter. Problem pa je bil, da kljub povratniku se on ta kateter potegnil ven. In ker so te kamni takrat kar povzročili dosti poškodbe na sami sečnici, v bistvu prišlo malo za dodbelitve, je on potem sicer lulov, ampak je mu težave bolj po kapljicah, ker je gospa tudi opazila in nam je poročala. Zato smo se dogovorili, da mu bomo še enkrat kateter ustavili. So sicer deljena mnenja, ampak mi smo se takrat odločili, zato da se bo ta sluznica sečnice lahko pomogla, da smo ta kateter potem kar 5 dni pustili noter pršiti. Ker je mu mucek tudi uroinfekt, se pravi infekcijo urinarnega trakta, zato je tudi prišlo do nastanka teh kamnov pri njem, pa do te zapore, smo ga seveda ves čas imeli tudi na antibiotikih. Dogovorili smo se pa tudi za posebno dieto, s katero smo v bistvu raztapljali te kamne in pa kristale, ki so bili v sečnem mehurju prisotni. Lastnica se je te diete držala, skrbela je tudi, da mucek dosti pije, tako da so mu namestili posebne fontane,
In v bistvu se stanje potem kar kmalu stabiliziralo. No, takrat je bilo zdaj mucek v redu, danes smo pa tole kontrolo še naredili skoraj 2 meseca od začetka težav, da smo res videli prvič, da je pH urina nizek, da ni kakšnih bakterij, da smo izključili, ne, da bi bilo vnetje še prisotno, tako da upajmo, da bo zdaj v redu. Gospa Glogovec, kar pridite. Dobre. Zdaj mi smo urin vzeli, še brez težav je bil priden. Imamo pa tudi zdaj že vse zvide, tako da trenutno zgleda odlično, ni videti več nobenih bakterij. pH urina je nizek, to je tudi del zaradi diete in tudi nobenih kristalov ni več videti. Na ultrazvoku je mehur popolnoma normalen, stena normalna. Tudi tista sečenca, ki je bila takrat zaradi obstrukcije zadebeljena oziroma razširjena, se je zdaj povrnila v normalno, tako da nima več nobenih težav. Pogledali smo tudi sediment, tudi tam razen par epitelnih celic, ni nobenih posebnosti, ni ne kristalov, ne kakšnih eritrocitov, tako da, kot kaže, smo rešili zadevo. Bi pa jaz zdaj svetovala, da on kar nekaj časa mogoče še ostaja vse na dietni hrani, da poskušate še naprej, tako kot ste že zdaj naredili s temi fontanami, pa tem, da bo čim več pil. Potem bomo pa spremljali, če bi se kakršnakoli odstopanja pojavila spet, da bi on začel na kakšne neprimerna mesta lulati, ali pa recimo, da te spet videli, da kot v stranišče hod, pa koplje, pa se obrača, pa, da se napenja, kot da bi hotel lulati, pa da bi šel spet ali sam po kapljicah, ali pa da ne bi mogel. Takrat pa takoj nazaj pri tebi pokličte. No. Jaz upam, da bo v redu, tako da poskrbite, da ima čim manj stresa. Zaenkrat, eto, super, tako da smo rešili zadevo. Ja, smo, zdaj trkamo, da za dolgo časa, ali večno. No, super. Najlepša hvala. Hvala, tudi prvi lep dan. Se vidimo, upam, da čim kasneje, ampak se vidimo, če bo treba. Hvala, živjo. Prihodnič v oddaji.